Alma Mater se je najprej dokazala kot odlična izobraževalna institucija, zato smo tudi beležili rast študentov, približno 5 do 10% vsa ta leta, na kar smo zelo ponosni, medtem ko ostalim institucijam število študentov upada, je nam ves čas raslo, zahvaljujoč številnim odličnim učnim bazam. Naši študenti lahko opravljajo prakso v 200 različnih učnih bazah doma in približno 200 v tujini. Na to pa smo naše izobraževanje znatno nadgradili tudi z znanstveno-raziskovalnim delom. Torej, pridobili smo večje število znanstveno-raziskovalnih projektov, domačih in evropskih, ki jih pravzaprav moraš imeti, da sploh lahko akreditiraš doktorske študijske programe. Mi smo akreditirali torej več doktorskih študijskih programov. Začeli smo, prvi doktorski program je bil socialna gerontologija, kot veste, ki se ukvarja z staranjem prebivalstva in izzivi, ki prihajajo iz demografskih sprememb. Potem smo prevzeli Institutum Studiorum Humanitatis, torej humanistiko, na vseh treh stopnjah. Kasneje smo razvili projektni management na doktorskem študijskem programu projektnega managementa, ki je izrazito mednaroden, študira kar študenti iz 17 različnih držav, pravzaprav vseh kontinentov razen Avstralije. Na to smo razvili do doktorskega programa študij fizioterapije. Smo edini v Sloveniji z akreditacijo doktorskega programa fizioterapije. In na koncu še informacijske tehnologije, vključno z umetno inteligenco.